Grem, dober večer, želim vsem skupaj v imenu turističnega društva. Sem prav prijetno presenečen, da znamo še eno polno dvorano, no, po par letih. Ne bom rekel, da bo zdaj tu stalnica, no, pred tem reči, da smo ta zadnja skupina. V moji sredini lepo pozdravljam Silvota Čelharja in Vida Vox. Ko se veste, Silvo Krzrčne govarce ga nadal stavt. In zdaj smo rekli, bomo vsako polno uro naredili eno pauzo, ne, tako da boste dolžje zdržali vse to skupaj. Ki ima mikrofon v roki, valjda moram jaz izkoristiti vse prilike, ne, bi vas povabil drugi teden, drugi petek, v bistvu, tukaj je kukaj pa na dom, bomo imeli eno razstavo, veliko kiparsko razstavo naše kubanke, Joyle, tako da morda bo tudi fajn za pogledati, bo tudi neke muske, malo se podružiti in tako na. Z moje strani je vse, tu vse, dejte uživati, Silvo, izkaži se. Ja, hvala se. Na konci pa ne prav vede domov, no, na vrhi bomo imeli par kozarčkov, no, nič strašnega, ampak dve besedi bomo pa lahko rekli, ne, kakšno vprašanje, izmenjali izkušnje in pač delali plane za naprej. Tako da, uživajte. Thank you.
Najprej bi se vam rad iskreno zahvalil za tak čudovit obisk, da ste napolnili res to kino dvorano po dolgi cajti, že dolgo se nismo videli. Iskrena zahvala turističnimi društvi Pivka, zmeri pripravijo tako lepo stvari in poskrbijo za vse od A do Ž, tako da Pero, tebi pa vsem drugim preneseš ti naprej. Hvala. Hvala tudi vsem pomagačem, Dino, ti že včeraj in danes, ko smo štimali tu tonskimi mojstri, Aleni in seveda moje Vita Vox, ki mi lepše življenje zadnja 4 leta. Tako da dajte še en aplavz še njim muzičarem. Zdaj, če smo že pri muzičarjih, ne, taka stvar, ne vem, če tu veste, ampak tako, kadar mi sestavljamo nek program, kaj bomo delali, kaj bomo igrali, je tu zelo podobno temi, ko se doma skoraj razžijano. Se pravi, te prvo so na vrsti nove stvari, potem pridejo pa stari hiti. Tako da, ta naša zadnja pesem, ko smo jo posneli, se kliče Vse se lahko zgodi, je ta zadnja pesem, ko jo imamo na sporedi. Kasneje se bomo pa še parkrat oglasili zaradi tega, da ne bom jaz preveč nakladil tukaj, tako ko so rekli, ampak gremo počasi na Islandijo. Tu je tu. Od tega se bomo danes pogovarjali, tako je videti iz vesolja slika Islandije. Bi se rad odpravičil tudi zaradi zelo slabega projektorja, slike niso glih ok, samo bila je dilema, ali tu naredimo tam v tamičkeni dvorani, kjer lahko je 50 ljudi, pa bi mogli, kukor vas je danes tledne 4-krat ponavljati, tako da smo se potem odločili vseeno za kino. Islandija je kar precej velika po površini, če tako gledamo, samo v Evropi je edino Anglija večja kot otok. Večja od Islandije, drugače je pa tu kar konkretna stvar in kukor videste tisto belo, tu so ledeniki, ki prekrivajo kar 11% površine celotne Islandije in tu je bila tudi ena stvar, ki je zelo zaznamovala najino potovanje. Tu je nekaj zanimivosti, pogledajte število prebivalcev, njih je malo več kot Ljubljančanov. In večina teh ljudi živi, 60% jih je v Reykjaviki, so najbolj severna prestolnica na svetu, ni tu najbolj severno mesto na svetu, ampak kot prestolnica je pa najbolj severna in je bila tudi zadnji poseljen kraj na planetu Zemlja. Norveški vikingi so najdli Islandijo, če tako rečem, okoli leta 800. Tako da je precej mlada kot država in kot dežela in tudi seveda tudi vulkanskega izvora in je nastala, bi rekel, tudi zelo pozno. In vse te stvari, ki se tam dogajajo pod površjem, pričajo o tem, da je Islandija precej mlada, če tako rečem. No, tu ni pot zarisana, ko svoja midva naredila, ma približno tam je. Se pravi, tu je krožna pot okoli Islandije, tle sva nekako na vrhi skočila še prav tle do Siglufjordurja, pa do Husavika, pa tle čez nekako prečkala, nekje so bile ceste zaprte zaradi snega, pa se menimo od maja meseca. In nekako ta krog naredila. Islandija nima avtocest, tu so, bi rekel, večinoma ceste, če si predstavljate, sjavce brez strank. Nekaj takega je recimo po celmi utoki naprej razpredeno. Predstava za malo videti površino, bi rekel, Islandije, ki je tle, komod je vtakneš tam čez Poljsko ali pa čez kakšno drugo večjo državo v Evropi, se pravi zelo, zelo velika napram nam in te tu smo čutila vsak dan. Tle je treba biti pošten, se pravi, tle se ne moramo meniti, da si šel kaj uživati, da si ležel v hotelskimi bazeni, se kopil, ampak tu je bila vožnja, sama vožnja. Po 300 km in več na dan, ker pač časa smo imela, kukor smo imela in se je bilo treba, bi rekel, kar precej hitro seliti iz kraja v kraj. Ja, tako se začne vsaka stvar. Ne? Tu je še na letališči, tle v Benetkah, no in potem smo vzleteli nad tele Beneške lagune počasi v nebo. Še eno opravičilo, poleg slabih slik je še ta situacija, da recimo se nisem mogel izogniti, da bi vse slike najdu podolgovate, nekatere so tudi pokončne.
Zdaj, morate zastopati, da me precej šimfajo mladi, mladi doma, mladi v službi, mladi v ansambli, da slikam tako, ne? Ker pač se mi zdi normalno, da uči naše video tako in slikam tako. Ma tudi ne vredi, ki za ta socialna omrežja in tu mora biti slika po konci. Evo bom slikal po konci, tu ni nič. Mulci, naredite potopisno predanje, pa boste videli. Ma se itak dubijo k zastopu. Ne? Če ste kdaj videli, kako se menijo te zdaj te mladi po telefoni, tako držijo telefon, jaz tako držim kos kruha s pašteto. Sam, ajde, ok. Sej pravim, ene slike bojo tudi po konci. No, to je bil prvi pogled na Islandijo, ko smo preleteli nekako nad njo in ne veš, ali se je pilot zmotil, ali je res tu spodi vse črno, pa vse belo, sploh drugačna panorama in drugačni pogledi, kot smo jih prvi nasvajeni tukaj v centralni Evropi. To je bil prvi stik s tlemi, nekako, ko smo pristala in javila domov, da se da vse uredi. No pa, kukar vsi pošteni Slovenci, se ta prvo zakadiš v free shop na alkohol. In ta mi je pol oku, zato ko se kliče Bjork. Ne sem pa do zdaj, ko sem skladil skup to potopisno predavanje, videl tam spodi, da piše, da je z breze. Noter je en kus veje, je še doma neodprt, tako da lepo povabljeni tisti, ko če lahko pride ste k meni probati, jaz ga nisem se še upal dotaknuti. Bjork je pa ona, no. Tu ni slika, ko sem jaz naredil sam, verjetno boste poznali njihovo najbolj poznano svetovno zvezdo, pevko Bjork, taka precej ekstravagantna, odkačena, jako kakšna Josipa Lisac. No. Tu ni, zdaj da vam hočem predstaviti avtomobil, ampak spomnil sem se ene zadeve, namreč ko sva prevzela avto, smo pač prvakanci, ko smo prišli zdraven tisti šalter, ko ti dajo, ona vzela papirje in reče, dobro nam došli. Naši ljudi, ne? In to je bila mlada punca in vam povem, da kamorkoli na svetu smo šla in kamorkoli smo se nahajali, zmeri najdeš, da ima neki naš čovjek. To je dejstvo in nam je pomagalo to dejstvo že marsike. Marsike smo dobili popust ali karkoli, glavno mi se štekamo, se razumemo in ta punca je bila nekako potomka. Potomka. Starši so se preselili na Islandijo, ko je ona imela 5 let. So vedli pred vojno v Bosni, oče Hrvat, mati Srbijanka in je bilo, ni bilo druge izbire, kakor pobegati. Ali bi ubili njega, ali bi ubili njo. Skratka, družina se je rešila tako, da so pobegli daleč stran. Zdaj, če greš v Minhen, obstaja velika možnost, da boš tam srečo spet enega od unih ali pa enega od unih, ampak na Islandiji se jim je zdelo ok. In so se preselili svoje življenje gor. Zdaj se radi vračajo nazaj, vsako leto obiščejo obe stari mami, vsi so še, bi rekel, povezani, ostali družina naprej. In mi je bilo zelo lepo, ker je tekoče govorila po domače, mislim, po hrvaško, po srbijansko, kakorkoli pač te mi rečemo. Nas je tudi zelo lepo postregla, nam povedala, kakšne finte, ki so malo cenejši, bencini in take stvari, tako da smo šla prav dobro vole naprej. No, to je bila pa prva slika, ki smo jo slikali iz avta ven. Poglejte si pokrajino. Ja, kljub temu, da je slab projektor, vseeno dobiste nekaj tega občutka, vegetacije, zelenja, dreves in nič nej, v glavnem taka črna zemlja, poraščena z mahom deloma in precej taka mistična pokrajina, prav zasanjena. No, to je bilo pa že nekako v Reykjaviku, pristali smo zelo blizu, 40 km stran, do prestolnice so imeli pol urca vožnje in tam tista, no, pritisnu naprej, evo, ta bela hiša odzad je bilo naše prvo prenočišče, ker pristali smo zelo pozno zvečer in tle sva se v bistvu ta prvi dan namestila in želela iti malo tudi po nočnimi Reykjaviki pogledati, kaj se kaj dogaja, no, usoda je hotela drugače, tle smo še v sobi slikani, naslednja slika je pa ta. Zdaj, treba je povedati, da ko greš po sveti, posebno Islandija in take stvari, je fajn iti malo bolj po ceni, seveda, če izbiraš kakšne drage hotele, ne boš delač pršo. In iščeš razne namestitve, Airbnb, kombinacije take in drugačne. Ponavadi je tako, da ti lastnik nekako po mailu pošle navodila,
ki te čakajo ključi. Običajno so tu odzuni na kakšni barakci ali na kakšnimi zidi take mičke na škatljice, imajo svojo kodo, oni ti na SMS pošljajo kodo, ti tisto odtipkaš, vapraš škatljico, ključi so noter in greš v stanovanje. In tako smo tudi naredili. In sva prišla v to sobo in potem malo firpca pasla v kuli in so se vrata zaprla. In v sobi je bilo vse, razen mojega telefona, ko sem jim v žepi. Vsi kontakti, vsi maili, vsa komunikacija so bili na Irenini telefone in nisva mogla nekukor nazaj v sobo. In potem jaz sem se krožil okoli tiste bajte, gledal, ki se dali s kakšnem pajserjem, pritsko s kakšnem v aknu, nič, nobena varianta ne je ratala. Smo bila že čisto obupana ali bomo spala tam na hodniki. In sem zaslišal z gornjimi nadstropi nekaj se premikati, hvala Bogu je bila tam ena punca, ki pozna enega, ki pozna enega, ki pozna enega. In smo ga klicali in se rekel, čuj, mož tu, tle smo se zaklenili, dej pomagi. Ja, pravi, tu se včasih zgodi, peta, tja pa tja, v tisto in tisto sobo, noter je v marca in so rezervni ključi. Ne? No, nažalost je slaba slika, mi smo imeli stanovanje K4, nekako pogrešen ključa K4, tudi rezervnih ključov ne je bilo tam noter. Tako da je bilo treba čakati moža, da je vstal s posle, prišel zvečer nazaj nam odklent in smo lahko prišli šla normalno spet, samo je šel pa večer okoli, to je bilo pa drugo jutro. To je bilo nekako 500 metrov stran smo imeli tu prenočišče in to je njihova glavna cerkev v Reykjaviku, zelo, zelo impozantna, izredno lepa stolnica in tukaj je nekaj podatkov v nje. Ime, kar preberte si ga, hvala lepa, njihov jezik je zelo težak. Gradili so jo, kakor vidite, 41 let, poimenovana je pa po temu njihovemu največjemu pesniku, to je kot njihov preširen, če tako rečem. No. In impozantna, izredno impozantna stavba, dominira nekako nad celim Reykjavikom, je pa nekako na takmu uspetinci, na nekmi hribčki, tako da se iz vseh strani potem od te cerkve naprej spuščaš proti ostalemu delu Reykjavika. Od spredi je pa tudi en zelo zanimiv kip, tu pa je kip od tega možakarja, to je bil v bistvu njihov viking, in je prvi Evropejc, ki je odkril Ameriko in tu 50 let pred Kolumbom. Tu jim je podarila Amerika in sicer razlog je zelo, zelo zanimiv. Moram povedati, da se večkrat zgodi, da vse stvari, ki se nam zapečatijo v podzavest, niso morda glih najbolj samoumevne. V parki vaške zgodovine smo enkrat pač delali razstavo o ruskih ujetnikih iz prve svetovne vojne in v roke nam je prišla razglednica, na kateri so na sliki ruski ujetniki pred rusko kapelico. Razglednica je bila poslana, da se nam bom zlogoma, mislim, da februarja 1916 leta. Ta plaz, ki je pokopil pod sabo toliko ruskih ujetnikov, ko veste, je bil pa potem marca meseca. Vsi pa vemo, da se govori, da je bila ta kapelica postavljena v čast tistim padlim oziroma umrlim, kar pa ni res, ker je stala že pred plazom. In to je ena stvar, ki pač gre v podzavest ljudi, tako si zapomnimo in tu drži in tu velja, čeprav včasih ni res. In možakar je bil v Ameriki že toliko pred Kolumbom, ampak vse veste, kako so ti zapisi, kako so te podatki in ti dokumenti in te stvari se včasih kar nekako zgrbijo. V glavnem zdaj tu stoji njegov spomenik, njegov kip in to je pa potem od tega kipa se obrneš naprej dol proti centri Reykjavika, ulice se spuščajo tako v San Francisco, strmo dol proti Muri in evo, tu je bilo potem prvi prizor, ko sva ga videla, ko sva prišla enkrat do obale. Moram reči, da sva imela izjemno srečo, da je bil ta prvi dan zelo sončen, kar je velika redkost, kar smo potem skozi vse dneve, ko sva bila vrt, tudi doživljala. Temačno je bilo, oblačno in vse sorti, tako da sunce je res ena velika redkost no, tam na Islandiji. To je tam na centru, na eno stran. Ta znak mi je bil izredno zanimiv. Mislim, 60 razumem. Zdaj, v svetovni prestolnici, da se ne smeš vlasti s traktorjem, to je pa malo drago. Zdaj, če bi bil ta znak v petelinjah, bi razumel. Samo sred Reykjavika,
Ampak kar smo potem videli in doživeli, se je izkazalo, da je še kako potrebno. No, tu je še en tak zanimiv znak, tle mislim, da ne rabim razlagati, kaj ta znak pomeni, tle pri nas ga nismo še srečali, zato sem ga tudi slikal. No, na sprotni strani, torej kamor zdaj stojiva prvni znaki, so bile te stolpenca in to je pravzaprav, ma ne bom rekel, da so edine, ampak izredno, izredno redke, da so tam tako veliki stanovanjski bloki, ker vse hiše so zelo nizka gradnja, zelo skromna gradnja, vse je zelo preprosto narejeno. To je tam tudi ena njihov Sun Voyager, se kliče ta spomenik, razglednica iz Reykjavika, vsi ga slikajo. Ladje so zelo blizu njihove obalne straže in ta izredno zanimiva operna hiša, harpa, tudi to je vse na enem in istem točki, če si predstavljate, zdaj se sprehajamo po obali od Reykjavika, ta je tako narejena, kakor eno satovje, to je bilo tam DNK pred njo, ampak tako, kakor satovje narejeno, zelo, zelo zanimiva operna hiša za videti. No, to je pa ena stvar, ki je bila cel čas prisotna, rekel, cel čas najenega izleta. Tukaj videli ste na sliki, sem slikal pač lokalni časopis, ko sva šla kaj na eno kafe, prikazuje pa slavje, ki se je dogajalo en večer prej, iz razloga, ker se je Islandija uvrstila v finale Eurovizije. Se pravi, oni so se uspeli uvrstiti v finalni večer in žur je bil tak, kukor da bi zmagali na kakšno nogometno tekmo pomembno. Ima tudi Reykjavik tak predel, ki je tak malo bolj starinski, vidite, tukaj so neki bari, barčki, gostilence in tukaj se dogaja kar precej pestro nočno življenje. Verjetno tu doživijo tisti, ki se ne zaklenejo v sobo. Tako da med dva sva ta delček spustila in tega nočnega življenja ne bilo nič. No, tu so pa razno razne turistične fore. Zdaj, tu je njihov vulkan, če vam rata prebrati v sočast, čak Noris pravi, da ga lahko prebere v rikvrc. Tu je pa druga stvar, ki je bila tudi vse prisotna, zdaj ne bi prevajal tega napisa, mislim, da ga večina razume, jaz sem preklemani sončni žarek, če tako rečem, kar njim očitno zelo dosti pomeni, kajti vsak žarek sonca, ko posije na nje, je zelo, zelo dobrodošel. Tudi vse druge stvari si radi barvajo in štimajo in rihtajo, zato da imajo mičkno barvo. No, tu je pa že pot potem ven iz Reykjavik, kako sva se odpravila naprej. Zelo lepa pokrajina in na začetku sva se kar ustavljala in ustavljala in ustavljala in slikala in ustavljala in slikala, zaradi tega, ker ti ne gre v glavo, da je popolnoma drugačna, bi rekel, pokrajina, vides in vse skup, kakor tukaj pri nas in se ti zdi vsak prizor fenomenalno lep, fenomenalno drugačen. Neskončne širjave in planjave so takrat, ko se vozaš. No, to, če si predstavljaš, tako smo prej narisali tako krog po Islandiji, to je prvo mesto, ko sva se ustavila, ampak mesto je treba, no, to je bilo na začetku mesta, se mi je tudi zdelo izredno zanimivo, potem je bilo pa tega še veliko več, tako da tudi mi bomo precej tega videli. Mesta niso velika, ne, to so bolj kakor naše večje vasi, normalno prebivalstvo, prej smo slišali, država je zelo, zelo velika, prebivalstvo je 300 tisoč, 60% tega je v Reykjaviki in si lahko predstavljate, da so tudi kraji majhni, skromni in tako naprej. To sliko sem pravzaprav dal vmes iz enega samega razloga, tu je edini dokaz mojem tlele od Vita Voxa, da je obstajala uradna kapa od Vita Voxa. In to je edina slika, ki jo imam, dragi prijatelji, ker te kape žal ne več. No, to je bil v temi kraji Borganes, tam na vrhi videste en spomenik, smo ga šla pogledati. Spomenik ne bi bil postavljen eni od kraljici z ene njihovih sah, to je treba povedati, da so izredno, izredno, bi rekel, opisni narod, ogromno imajo literature, ogromno poezije ustvarjajo, seveda, razmere so težke in zelo primerne za to vrstno ustvarjanje. No, to je bilo pa že potem prva taka večja naravna znamenitost, ti slapovi, ki jih je ogromno, to
tudi teče res z vseh hribov. Konkretno ti, ko smo bila tukaj, so pa precej taka ravninska pokrajina, pa kar vdrt vnotr s temi slapovi. Vse skup je izredno, izredno veliko, zelo dolgo in se lahko res dolgo časa tukaj zamotaš. Ampak caj tako, kar vemo, ni in že smo naprej hitela proti severnejšim krajem pokrajina, kakor videste, je tudi ledeniška, tu se vidi iz vseh slik, ko so si ledeniki utirali pot domov in potem reke, ki teče iz teh ledenikov proti morje. Tle vidimo eno kmetijo, eno domačijo. Predstavljite si ta količina prebivalcev, avto srečaš izredno malo, tako da kamar je most, je zoženje, mosti so večinoma narejeni samo za en avto. Ne je šans, da bo tam na oni strani čakal še te drugi avto, pa da boš ti mogel čakati. Se ni zgodilo. Zmeri smo imeli prosto pot, zato ko se nisem nobeno nikoli srečal. Zdaj, tle živeti, ne vem kako je, če si mlad fant in rabeš najdeti kakšno punco, je treba 60 km proč, pa če te namara, kaj boš pa naredil? Ne je čudno, da hodijo vsi v Reykjavik. Ne? Tudi da sem je prav tako, vem, da sem je vtisnil v srce, ma kako si pa tle kakšna najdrž, bi rekel, življenjskega sopotnika, no vse vidi, ste, je čudovito zavideti, je krasna pokrajina, ampak neskončno, neskončno dolgi kilometri za jo prevoziti. Tle ta dž nas je malo zmedo, ki ne veš, ali napišeš v, bi rekel, Google, ali je dž, ali je d, pa te včasih tudi kaj narobe pele, tudi izgovorjava, mislim, da ne je dž, ampak je bolj d, sem ne vem točno, kako bo treba kakšnega vprašati. Vglavno, to je bil potem drugi dan, druga nočitev. Še pred tem sva se ustavila v temu, ko je urejen kot nek spominski park teh prečudovitih hišk, pokritih s zemljo, s blatom in stravo. Tu je zdaj urejeno v muzej, da imajo urejen muzej. No in tle imate še v muzeju možno videti tele štakviže, rekel, mi rečemo štakviž, polenov, kaj po domače, ribolov in lov na polenov, ko so prepovedali, ker so jih dejansko toliko zrečili, da bi lahko tudi izumrla riba. Je bilo pa zanimivo, zato ker ko smo se odpravljali na ta izlet, mi je rekel vače doma, ljedi nam ješ prinesel, kakšen štakviž iz Islandije. Jaz sem rekel, jama, kako bo šlo tu na avion, fitosanitarno, ješ prinesel mi kakšen štakviž. No, sem rekel, ok, bomo pravili najdeti kakšen štakviž. In pa se veš, kako je market, tam so ribarska dežela, če rečem, teh cele stalaže do teh hrib, ma kaj sem zdi, kjer je štakviž? Gor napišeš štakviž. Pol ješčeš na Google, polenovka, pa prevod v angliščino, pa potli prevod v islandščino. In potem se mi je zdelo, da smo najdli en tak paket zapakiran v plastiko, da bi lahko bil tu štakviš polenovka in pol, ala, kako bomo tu zdaj švercali, pa djent kaj med hate nazaj za na avion, pa prid domov. Ma v glavnem je ratelo in potem pridem en dan domov, petelinja in dam se rekel, evo ti štakviš, a bravo, je rekel, super, si me v buhu, ne. Se rekel, kaj už da je s tem, mi rekel, ne vem. Glavno, štakviš, upam, da je štakviš, pršel je uspešno z Islandije. Lejte te prečudovite prizore, pokrajine, res človek se ne more nagledati. Ena stvar, ki jo tudi zelo bi poudaril, pred temu je bila velika, velika skromnost. Skromnost ljudi, skromnost pokrajine, skromnost hiš, vse cerkve, grobovi, vse te stvari so narejene minimalistično. Noben si nadela spomenikov velikanskih utrt, ne vem kakšnih katakomb. Bi rekel, živijo res zelo minimalistično in skromno, čeprav so kar bogata dežela, predvsem z energijo in vsem tem, ampak tega se bomo še malo kasneje dotaknili. To je bila ena cerkvica v naši bližini. No, spet videste ovčke krave, vse živo se pase v tile ledeniški dolini. Tudi, če si predstavljaš, da gledam v to smer dolino, tu je pogled potem zaritjev nazaj gor v planine. Ne? Tu so pač cele te udolbene doline, kotline, ki so jih izdolbili ledeniki. No, to je bil pogled iz najine spalnice drugi dan, dobesedno posla pod oknem in gledaš okoli pašnike, kako se pasejo. Mora reči, da se človek počuti malo kot doma. Evo, petelinje. Kud da si doma v petelinjah? No, to sliko smo poslala in
Pol mi je naš mulc napisal nazaj, dej praši majstra, koliko če jem za to kripo. To je bil odgovor. Smo živi in zdravi, smo v redu, ja, zdaj ti bom avto vlačil z Islandije. V temi kraji so šla pogledati poli tudi do obale. Ne bi komentiral, koliko stopinj ima voda in kakšno morje. Jaz ni niti podobno temi, ker smo mi valjni hodati na morje. Ne vem, verjetno starejši med vami se dobro spomnite nadaljevanke Severna obzorja, ko smo jo spremljali. No, tu je tu. Lesene, majhne, skromne hiške, ko v severnih obzorjah. Morda kakšna cerko, morda kakšna trgovina. Včasih se tudi zgodi, da vidiš nikjer ne 60 km, polje pa štala, hiša pa cerko. In verjetno vse od enega in izga moža. No, to je pa že ena, bi rekel, tudi njihovih bolj poznanih, to je najstarejša cerkvica na Islandiji. Je zelo, zelo oblegana in fotografirana, tudi ta je krita s ne s slamo, ampak dejansko z blatom, s zemljo, s travo, obdana je s temle nekem obrambnim zidom in je čist, na naši poti, na naši trasi je bila lesena, skromna tudi to. To bi pa potem naslednji kraj od te cerkvice naprej, taki monoliti v morji so bili kar pogosti, taki v točki in tu iz katere koli smeri prideš in kakorkoli tu fotografiraš, so se odpirali res, res prečudoviti pogledi. Zelo redka poselitev, barvane hiše, tudi teh kopališč in bazenov je bilo kar nekaj, dva smo tudi obiskala, boste videli malo bolj kasno. Tega ne smo, zato se nekaj dil ven z vode, kar pomeni, da je mrzla. Spet kamarkoli si obrnil, vsakeč, ko sem skladil to predavanje, skup sem gledal, ma kaj bi dal to sliko za naslovno sliko ali čemo da tu sliko. Izbira je bilo res ogromno, ker je bilo ful lepih stvari za videti. No, to je bila pa potem pot proti severu, že če spet smo začeli tle v reki, a veki smo že malo bolj proti unemu delu, proti vrhu. In kukor videste, se začenja odzad en mičkano mršt. Sonce je bilo zmeri manj in oblačnost je bila zmeri večja, zmeri hujša. To izjemno zanimivo v severno morje, buči, toče, prav ne morem povedati. No. Tudi niso valovčki, tu se valuje, tudi je vekud cel ta naš dom vzdvigil gor pa dol v nekih valovah. Cesta, kakor videste, je izredno slabšem v stanju kot Dunah. Začelo je tudi precej mest, to je ena izmed črpalk. Tele cisterne so kar od zuni, nemajo niti v kopanah noter. No in nadaljevanje je zgledalo približno tako. Zdaj moraš vedeti, čakate krožna pot. Kaj češ narediti? Nazaj? Nazaj ne bi šel, vlečete naprej. Meni osebno je sicer tu najljubša oblika prevoza, ker od vseh podlah se narejš vozem po snehi. Ma vseeno si na poti, imaš žena zdraven, malo te je strah, ali boš pršel ali ne, ali bojo kaj skidali ali ne, oni so precej flegmatični, ne vem, kako hitro lahko prideš tam okoli. Ma sva reskirala in sva se potrudila in sva šla lepo počasi naprej, tako da je uspelo prideti do te točke, kamer sem zdaj. In to je bila v bistvu najbolj severna točka, ki smo jo dosegla na Islandiji, pred enem večjim krajem, tako da smo bila prav prevzeta z enimi takimi občutki, fantastičnimi občutkami, ki so naj uprevevali. Tu sem pa objavil tudi na Facebooki, pa mi je Čotar napisal, kaj kažeš, ti zagrel petelinje? No, to je bilo pa tisto, kar sem prej govoril, Severno morje, prav njihov, bi rekel, njihov ponos, njihova trma, njihova ustrajnost, kaj tukaj imeti življenje, tukaj se, bi rekel, preživiti, tukaj imeti nekaj od tega, da imaš zadatke vojsta, za prid živ nazaj v končni fazi, pedi kaj na to odprto morje in vrni se živ in zdrav nazaj domov, brez tega, da si skrajno trmast in skrajno ponosen, se ne da. In tako, za eno prvo pauzico glasbeno bomo zdaj še eno zašpilali. Slučajno se lepo ujema naslov te skladbe s tem, kar smo videli gor na tistem severnem morju. Morda bi povedal še par besed okoli same skladbe. Namreč mi, ko smo se nekako zbrali 4-5 let nazaj z ansamblom Vita Vox, najprej smo bili sami fantje. In na mesti Jomi je bil še Simon.
In malo smo se pogledali tako eden drugega in smo videli, da smo sami grdi stari strici. In je bilo nujno najdeti kakšno lušno mlado punco, pevko, ki bi malo popestrila to naše, bi rekel, okolje. No, z Vito smo se precej hitro našli, zmenili, prišla k nam pet, ampak istočasno je pa Vita imela tudi eno svojo skladbo, Marino Legovič je napisal to pesem z naslovom Morje, trme in ponosa in jo prijavil na melodije Morja in sonca. Ni bila sprejeta, je bila pa druga rezerva, to pomeni, če si ti nekako, da kakšen zboli, da ne more, da odpove, potem pridejo rezerve na ta festival. Na žalost ne noben zbolj, noben ga ne povozilo, tako da Vita ne prišla na festival, smo ji pa mi z največjem veseljem ukrali to pesem in smo jo vzeli ko za svojo, tako da jo zdaj igramo in evo, zdaj jo bomo predstavljali. Uspela sva se nekako prebiti skozi tisti snežni metež in zasneženo cesto, tle se je cesta spustila že mičkano dvalj proti kraju, proti morji in je bil vseeno en kanček malo bolj sprejemljivo. Sicer smo pa mogli v temi kraji malo dlje počakati, kakor je bilo predvideno, zaradi tega, ker je bilo
naprej pot tudi zametena in smo mogli malo počakati poročila, da so jo skideli in odprli. Izredno, izredno lepo, slikovito ribiško mestece, ukvarjajo se z ribolovom in ukvarjajo se z opazovanjem kitov in razno razne odprave, ki grejo potem v ta Arktiko, se odpravljajo iz tega kraja naprej. Morda prej sem pozabil povedati, da je bila tista točka, ki sem kazal v Petelinje, bila sva oddaljena sam 40 km od arktičnega kroga, ker sem zvedel pravzaprav doma in sem bil čest začuden in žal mi je, da ga nisva dosegla, ker obstajajo tudi točke in kraji, kjer se dotakne Islandija Arktike, ampak vsakeč moraš imeti kakšno stvar, ki te vleče naprej za naslednjič, tako da, evo, to bo pa v drugi krog Islandije. No, pa smo si pogledali levo desno, tudi še zmeri videli ste mete, mraz in take res težke razmere in zdaj ta možakar ni nič posebnega, tam je kip sem tle, zadnji je pa videti eno metevo, no in tam noter je kapa od Vita Vox. Tam sem jo zgledal, sem jo zgrbil med policami, pa sem šel nazaj, da sem nekaj sprašaval, se upravičujem, fajte in punce. Če gre kdo v gor, tele, prašte, kam pa je tam noter. Ali pa če gre kdorkoli med vami, tako da spet lahko se ustaviste v tej trgovini, pa praša ste po Vita Vox kapim. No, tu je bil tudi en prizor, ki se mi je globoko vtisnil spomin. Možakar pr ledeni burji, mrazi in vetri, ne vem kaj, hajbo, pive v sami kanadjeri in gremo domov. Bil je kot mrož, vredno zjedlo, a ne, če tako premisne po domača. Ja. No, to je pa že naprej en kraj, Dalvik, ki se nadaljuje proti Husaviki, tako kamer so tudi ta opazovanja kitov. In zanimiv mi je bil ta prizor. Zdaj razumem skakalnico, to je celo malo podobno nam, ne? Sam kdaj prstreli greš pa na to bovan, mi pa ne jasno. Je tu julija meseca mrde dva dni, da se ti splača to bovan, da reda, to je mi tak ne graje, ok, in celo tako skrpno. Vsi skušajo narediti malo življenje, lepše seveda tudi s takimi stvarmi in igrali. Sem tam sicer so pa tu večinoma ribiška mesta. In predvsem me je presenetil podatek, da je ribištvo toliko pomembno in za nek kraj, manjši kraj, rečemo, naša Pivka je ogromna proti tista kraj, ali kude imeli Petelinje pristanišče. Ko pride tovor, ko pride ladja, vsi spestijo svoje delo. Šef policijske postaje, one računovodje, oni, ko so v onih firmah, vsi se dobijo tam v pristanišči, v taki firmi, pomagajo razložiti, pomagajo spakirati, pomagajo tiste ribe popucati in pošti, zaradi tega so vsi v tu pleteni. In ker živijo od tega in cel kraj je odvisen od tega, zaradi tega hodijo vsi pomagati in imajo še zmeri take, po domače rečeno, agrarne skupnosti, kamar mora vsak priti za svoje delo, da lahko to dela naprej. No, in ti obrati so vidni posod po celi obali in ne samo vidni, tudi ena druga čutila jih zaznajo, ker smrdi tako kot hudič, tako se pileš mimo, ko so te predelovalnice. No, no tu je pa že spet kar na severu, tako na sredini tistega islandskega kroga. Akureyri je drugo največje mesto na Islandiji in štejo ga sa severno prestolnico Islandije. Pogledala sva si ga precej na hitro, če tako rečem. Spet ni tu neka strašno velika stvar, da ne bi mogel vsega videti, kar te zanima, če si popotnik in če se samo peleš mimo. Zelo zanimivi prometni znak, no. Neče videti ste srčko je na vrhi kot rdeča. Tako da, če imaš že rdečo, ne moraš da toliko jezik, ker ti ne rišijo srčko, mora na semafor. Registrske tablice, izredno zanimive, zdaj potem bi lahko tudi videti, koliko prebivalcev je. Ne? Daj si jo njem zapolnil, še niti ene svoje si nesem zapolnil, odkar sem živ. Ma to mora da bi si, ne? Kada greš za verovalnimi agenti, ne, Adolf? Tako, mesto je tudi precej moderno, na novo narejeno in vse, ampak nam dvem je pa predvsem zanimiva ta točka, ta hiša. No, ni trebile namreč turistična agencija, ki jo je pred leti na Islandiji ustanovila Slovenka.
Slovenka je tu vodila, mislim, da je njih 40 let, predvsem je organizirala izlete po Islandiji, pa na Grenlandijo, pa v Slovenijo. In mislim, da sem, če se ne motim, dobil podatek, da je uspela prepeljati v Slovenijo nekje enih 20 tisoč ljudi. Zdaj, če smo si prej zapomnili, enih 300 tisoč vseh Islancev, da ti skoraj 10% neke države prepeleš nekam, je res rezultat. Pa še ni iz Reykjavika, tu je skrajni sever. Adria je imela gor čarterje in spomnim se pripovedovanja oziroma bila je gospa gostja na Vali 202 pred 3 leti, ko je bila korona, je prišla sem na svoj obisk domov in jo je korona zajela tle v Sloveniji. Ne? Tako da je ostala malo dlje časa, kot je predvidevala in so jo na razne radije in razne intervjuje povabili, tako da iz tam smo najdli tudi podatke od nje in pred 40 leti, ko se je preselila, poročila se je, ne? Spoznala je fanta in se je preselila na Islandijo in je ustanovila podjetje in je rekla, da je vsakič, ko je pristajalo v Akureji potniško letalo od Adrije, da je imela sozo očer. Tu mi je bilo tako pri srci, bi rekel, ko ti ne gre nikoli iz srca, ne? Domovina je vseeno domovina in kadar vidiš neko naš znak, našo znako, je zmeri lepo pogledati. Zato mi je tudi zelo žal, da smo zgubili našega nacionalnega prevoznika, ki Adrije ni več, ampak tu so že druge zgodbe. Na mestu letal se da pride tudi s takimi križarkami in no, gospa, kar sem rekel, je jokala predvsem s tistimi letalskimi poleti od Adrije. No, jaz sem pa tle jokal, zato so me ustavili policaji. Zdaj, za malo zgodbe, kraji, kakor sem rekel, so zelo redko poseljeni in tam, ki veš, je, tabla pač jo nisem videl, ne? Ampak očitno je bil še zmeri kraj in policaji so stali na nasprotni strani ceste, jaz sem se pel njim v kontro in pa sem videl, ko sem šla mimo, da so se užgale lučke in je prepelil mož za mano in med enoh kraj. Ne? Pride avti, vapren šipov, good day, sir, how are you? Ah, super sem zdaj, ki te vidim, ne? Kaj bo češ reči? Ne? V glavnem je videl redno samo nervozen, kaj veš, Islandija, draga, koliko bo zdaj tu mene koštala. In je lepo začno s pogovorom, od kje prihajate, smo iz Slovenije, kako je lepo prvo, ja, krasno ste prvič na Islandiji, ki sta bila, kam sta nam. Tako, pogovor je prav res lepo tijeko moža, ker je bil ultra prijazen. Ne? Pa začne že malo študirati v malih mozgi, ma kaj zdaj ta mrde tako osamljeni so, ne mrce, če pa sam pamet, ne malo ustavo, mrdo pa šlo mimo, zdaj sem se naredil tako turist, glup, nič ne vem, ne. Ampak seveda je prišlo tisto ključno vprašanje, kaj veste, zakaj smo vas ustavili. Oh, sorry, I don't know, sem rekel. Ja, tam ste šel toliko, ko je toliko, pa... Znači, lih tako imajo neke polovičke, mislim, da ne prav polovička, ampak v glavnem, če plačaš takoj na lici mesta, je toliko meni in seveda se splača. Zdaj, soldo ne je bilo. Moram reči, da nisva niti razen v eni recepciji, v eni glaži od kumrc, ko so bili noter kovanci, nisva vedla njihova denarja. Vse je na kartico, vse je na čipe, vse je elektronsko, vse tu ne je dobro, nas bojo počasi vse, bi rekel, spravili v denar, kar pa vem, če bo ona aplikacija še delala naslednje leto. Ne? Ampak recimo, tudi on ni imel možnosti, da mu plačamo, oziroma lahko bi mu plačali, ma kdo je mu gotovino. In pol je seveda podihnil tisto kartico na post terminali, jo je mogel še drugi policaj prepeljati in je šlo normalno naprej. Ni bilo veliko pretirano, se ne spomnim koliko, ampak mislim, da so cene zelo primerljive z našimi. Tako da, evo, tudi to izkušnjo smo imeli, čeprav je bila preko draga za pretošen, je bila pa prijetna, no, je bil možakar zelo prijazen. No, tu je bilo malo pred tem krajem, ko ga vidi ste zdaj, ta Lekito v rep pomeni, da smo tukaj v tem kraju, kjer organizirajo te izlete s bivšimi kito lovkami, ampak zdaj kito ne lovijo več, ampak se jih hodi samo opazovati in izkušnja pa je čudovita. Žal jo nisva doživela,
smo porabili sode za kazen. Ne, nismo imeli cajta in nismo niti v načrti, da gremo ta kita gledati. Je pa spet zelo, zelo majhen ribiški pristaniški kraj, par hiš, par privezov, par ladij in njimi ena gostilna, ena restauracija in evo, opazovanje kitov s takole ladico, ko jo vidite tukaj na sliki, zelo lepa se. Vsi pravijo, da je izkušnja res nepozabna. Ob vračanju iz tega kraja smo pa zagledali tudi tale helikopter s avstrijsko registracijo, avstrijskimi oznakami. Kaj dela tam? Na Islandiji je izredno donosen posel tudi smučanje in sicer helikoptersko smučanje. Pač naložijo te v helikopter, peljajo na planino, ko tam ne izpeljajo niti cest, niti vlečenc, niti noč. Vržajo te z helikopterja in ti se odrajseš dol v dolino. Tako po pogovoru, ko smo jih imeli tam z lokalnimi ljudmi, je kar veliko število Slovencev, ki grejo na Islandijo, prav s tem namenom, se pravi, da smučejo. Tako da smo kar prisotni na tej Islandiji, že prej sem pravo od Uneteta in zdaj tele, ki so smučali tako. No, to je bil pa naslednji izredno lep kraj, lep dogodek, ko smo ga imela, namreč naslednje prenočišče. Bilo je eno najbolj simpatičnih prenočišč, kamorkoli sem v življenju v njih spal. Evo, to je tu. Takle iglu, s stekleno streho in je seveda zanimiv, predvsem po zimi, kadar je dosti snega in ko je zameteno in ko je tudi severni sij. Severna sija nismo videli, ker severni sij je možno videti nekje med oktobrom pa do marca, nekako tako. No. Lahko greste na Islandijo tudi zaradi tega, verjetno vam ne bo žal, ampak prevoznost cest je pa druga pesem, zdaj, takrat, če greš. No. Skratka, sosednja hiša od tega našega bungalovčka je bila ta in ko sva prišla do tam, tu sta bila dva mlada fanti punca, ki sta imela tisti iglu tam, sta ga dajala v najem, smo vprašali, ma kaj lahko pridemo, ker od njihove hiše do bungalovčka je bila sama njiva, trava, ne? Tle naprej do te bajte je pa šla ena pot in smo rekli, ma kaj lahko gremo tle, pa sam razložimo kovčke ven, pa se umaknemo z avtom, so rekli, tu ja, lahko, samo ne bi dolgo cajta, se pravi, sam prita, parkirita, razložita in peta ven. Tukaj je tam naprej na soseda, da je halusitna, pravi, ne? V tele hiši. Ne? Ja, Slovenka je. Ne? Slovenka je kupila gor nepremičnino, oziroma se je naredila hišo, uredila življenje in po naši znani stari navadi, mežike, to je moje, to tam je naše, smo se fajn režali, no, kar je povedal, ki je tjata doma. Tako je izgledala notranjost tega lev. Zdaj, zanimiva stvar, ne? Poglejte uro. Tu je svetlo, tu je, sploh ni noči. Mislim, vse malo stemni, rata mička na tome nedene, ni isto kukor čez dan, ampak v glavnem je pa videti tako, ne? Se pravi, tu je sredi noči. In ne boš spal, če si nadaš žagli na glavo. Oziroma, no, tiska. Čez oči, približno, tako to zgleda. Brez tega ni šans, da preživite noč, tu vam zagotavljam in se pač ne moraš navaditi, mi smo vajni teme in moraš. Ampak, zjutri nas je čakalo pa tu. Tak je pogled iz posle, iz teh igluja, se pravi, nad tabo je nebo, prečudovito in kukor vidiš, da nas je čakalo od zoni, rekel, fucking ray of sunshine, kakor smo prijeli v namajco, eden od redkih sončnih dni in prekrasna okolica tega nas je pol nekako naterala, da smo se slikala, oziroma da se Irena slikala s to islandsko zastavo. Tukaj moram povedati eno stvar. Ta izlet je bil tudi posledica tega, da smo za njenih 50 let smo imeli fešto. Zdaj, med raznimi darilci in raznimi presenečenji in raznimi temi je bila tudi islandska zastava in smo rekli, evo, tle se bomo pa slikala pa poslala domov prijateljem, da smo končno, ker pol je prišla za tisto žurko korona, pa dve leti nismo mogli na Islandijo, pol, ko so se pa pokazali prilike in ko so spet sprostili te ukrepe, smo pol šla na to Islandijo. Fešte se tudi radi spomnimo, jaz se jo sicer ne dosti, z izmeni neznanih razlogov,
Se pa spomnim, da smo na tisti žurki tekoče govorili islandsko. To je bila spet, evo, tle mostiček čez cesto in tle tista hiša. To je naši gluma se zaradi tega projektorja slabo vidi, tle tista Slovenka, ki nas je prehaljala. Fruštek, zelo zanimiv. Sva nekako pogruntala, da morajo biti ta dva fanta punca vegetarijanci, zaradi tega, ker je Fruštek je bil res obiljen, vse živo so nam prinesli, pa nekaj lepo kosa mesa. To je bil močnik, pa nekaj palenta, pa nekaj nec, ma fino, fino, moram reči, enih par dni me je bolj želodec, pa sem se tega toplega najel in mi je zdravo, to sem te povedal. Tako da smo nekaj pametnega toplega tudi tam prinjah pojela. In tu je bil dokaz, da so oni verjetno vegetarijanci, mislim, da sem tle podpisala in pustila svoj pečat. Tlek so se eni drugi, pa je napisal PS, Ralph the Spider is doing well. Se pravi, enega pajka so imeli, enega niso teli upet, ampak so ga pustili naprej živeti. No, tu so potem poti in kraji naprej na naši poti in tle so tisti, preko planine, tista točka, kamer vozijo ljudi s helikopterjem. Se pravi, tako si, dajte si predstavljati, se pravi, kaj vrte pripeljajo, vržejo in potem imaš ti svobodno pot naprej po nesteptanmi. To je bil pa en spet lepših slapov, kar smo jih videli na naši poti. Godafoss, eden znamenitejših slapov na Islandiji, izredno mogočen, z večjih smeri se stekajo reke v ta slap in na konci se združijo v en tok in gre naprej, ena reka naprej od tukaj. Impozantno zavideti, pa seveda tudi zelo mrzlo, zelo reko, tako neprijetno, kako greš daj nazaj. Tako, tle se že vidi drugo kapco, ne več Vita Vox. No, tu bi vam zelo rad prebral, pa nam moram. Je nacionalni park ugasnih vulkanov, kakor boste pol videli, 15 črk iz ene besede in spet, ko sem delal to predstavitev, sem rekel, kaj bi bila pa najdaljša njihova beseda in očitno ima najdaljša beseda, kar 46 črk, ampak pa sem gledal, da je od Mojce Mavec od Islandije, oni skup švasajo, ne, več pomenki, več, mi bi tu razdelili na besede, oni pa tu naredijo eno besedo. Bovi muljci v šoli, ko se morajo to navaditi. Tu je ta beseda, od zvori. Ne iz dva široko platno, da bi jo dal eno. Tu sem pa dal v Google, kaj pomeni. Pa sem pomagal. Obesk zaključil lupe za delo z urodnjem procesnih delih, na gori vanda hedije. Halo? Ki se češ tu zapomniti? No, tu je ta nacionalni park ugasnih vulkanov. Tu je res dobesedno vulkan, pri vulkani. In tu spet priča o zelo veliko mladi Islandi in zadnjih nastalih prostorah, ki so nastali na našem planetu. Zelo je zanimivo. Tle tisti kontrast, zelo poudarjen leda in ognja. Na eni strani imaš vulkan, ki bruha lavo, bruha ognja, na drugi strani so zmrznjena ledeniška jezera. Izjemno, izjemno zanimiva pokrajina. No? To je en večjih vulkanov, delujočih vulkanov. Sicer zdaj ni bil delujoč, je bil v premjeri, ampak ne dolgo tega, mislim, da se govori od 20-25 let nazaj. Je pa naredil eno veliko izredno zanimivo prelomnico. V tej prelomnici, kjer bomo prišli, je bo zdaj tukaj spodaj, to je jama in v tej jami je voda, z te vode se kadi. To izgleda tako, kakor imaš doma koline za preseta, ki treba kvato skuhati in se kadi, no tu je do tam. Zdaj prej je bila ta voda malo bolj hladna in so se v teh jamah ljudi kopali. Dejansko so hodili noter se kopati, pa ta vulkan izbruhnil, noter se je nek premaknilo, zamaknilo, zgleda, da si je lava in voda odprla neko drugo pot in se je temperatura vode toliko dvignila, da ni možno več kopanje v teh jamah, ker je enostavno prevroča. No, to je tudi slika, ki me je precej šokirala, če tako rečem. Tu so točke, ko si človek da nekih srci, da je, tu je prelomnica. Tu kar vidite na sliki je stik ameriške in evropske geoplošče. Se pravi, tu je prelom, ki gre dobesedno čez celo Islandijo. In to, kar nam kaže v filmah s neki poči pa gre narazen, to prnih tu res. 5 cm na letu se ta zadeva razmakne, kar ni malo.
In stati enkrat na eni taki točki in doživeti tu, da si nekje, da vidiš, da je ta naša zemlja živa, da je aktivna. In ne vem, jaz vsaj zmeri, kadar vidim te stvari, čutim eno strašno hvaležnost do tega, da, da sem živ in zdrav, da si lahko prvoščem, da gremo, da hodiš v službo, da imaš sode, da lahko vidiš, kdaj kaj tašnega, da, da se čutiš neko hvaležnost do tega, kar imamo, da smo eni sami prebivalci te zemlje in da delamo z njo ko svinja z mehom. Ne? Tu je tu prelomnica čez celo Islandijo na eni strani, zelo majhna, vse, kar je videti, je sama razpoka in kadi se iz nje, kaj besedno kadi. Tle vidiš stvari, ki se dogajajo pred tvojimi očmi. Meni je bilo izredno fantastična ta podobna zadeva, lete, posod piha ven, posod zakadi ven iz zemlje, ker se pod površjem morskega dogaja. No, to je pa že bliže in taki toplicam, če jim lahko tako rečem, da je vse od dima, ne od dima, ampak od mogle, zaradi tega, ker je oni pač enostavno neki zvir tam zajamejo vode, ima noter 100 stopin, zdraven je morda reka, mrzla, ki teče, vode preprosto združijo in imajo naravno kopališče, naravne toplice. Te so bile zelo lepo urejene in sva si tudi prvoščila malo daljši postanek, tako da sva šla v te toplice, narediti par fantastičnih fotografij. Žal ne so res take resolucije, da bi lahko tu občudovali to pokrajino zad za tabo. Tle se konča bazen, se pravi, to je rob bazena in naprej imaš naravo. In sam zdraven bazena je pa tisti izvir, ki ste prej videli s tisto vrelo vodo in tu nekako spravijo se noter in imajo toplice. To je bil dokaz, da so bila res noter. No, tu je pa barček na bazeni, lepo odprto noter, evo, da ne, flaške za pivo, tuječe, notočilne, Wi-Fi koda, do uha, pa si jo zapolni, ali pa od tipke, no, da, no, tako, spet ena njihovih ogromnih, dolgih črk in nek sva šla tudi pojest tam zdraven, to bi goleš, pa losos, pa ne, njihovi tamimi trdmi, črnimi kruhi, izredno, izredno fino, izredno dobro. Hrana, ja, če ti hodeš v kakšne fancy restauracije, drage, pa ti pripravlja, tu ni za naše sode, mi nemamo te plače. Ampak se pa da tudi čist skromno, lepo preživeti, sploh za tak izlet ni noben problem, najdeš stvari, ki so povsem zmerne cene, ali pa si kaj sam narediš, kaj skuhaš, greš v trgovino, cene niso pretirane proti temu, kar imajo za plačo, dobesedno za nje je tu ful, ful po ceni. Nam je malo drago, spet pa ne toliko, kakor se vse govori, ali pa kakor so te govorice, da je Islandija ne vem, koliko strašno draga, pa na konci se izkaže, da res ni tako. Pot sva potem nadaljevala naprej in tle se že kaže en del, ki je bil spet izredno, izredno zanimiv. Vse je tako žveplastvo, rumeno, rjavo, kadi se ven iz teh fumarol. Stvar je tudi toliko smrdljiva in toliko toksična, da ne moreš verjeti. Ne vem, kaj bi bilo, da stopiš v enega teh luš, v enega teh bazenu. Ma, ne vem, predstavljam, ne Mars, Mars nema ono, ima kakšna Venera ali kakšni taki plinasti orjaki, si predstavljam, da je kaj tako, ali dobesedno vesolje, kude si v vesolji. In smrdi, in po plini, po amonijaki, in po vsemi živmi, in res je stvar, kude si se nekaj gor preselil. Da se spomne in vic vam bom povedal. Blondinka je imela za fanta astronauta. In seveda mož je bil dosti odsoten v službi in redko doma. In kadar je prišel, si je vzel cajt, se je posvetil in je pel v kakšno restauracijo, tako da malo odvrne to njegovo odsotnost. In sta bila tako enkrat v eni restauraciji, in ga vprašal Blondinka, pravi, ti, ma, kakšna za okej restauracija v vesolji? Pa je rekel on, ma lej, hrana je v redi, sem ne pa nobene atmosfere. Tako je bilo tle, čudovito zavideti sem nobene atmosfere. Katastrofa za, bi rekel, vohet vse to. In to, kar vam bom zdaj zavrtil, je hodeš po tleh in dobesedno se moraš umikati tem stvarem. Si lahko predstavljate, kaj je spodaj, ne? Pod zemljo.
ki pi, ne zna povedati, fumarole. To je neverjeten prizor, neverjetni doživljaji vsega tega, kadar vidiš, kako je res, res živa zemlja, aktivna zemlja. In potem so nadaljevala naprej, tukaj so želela priti na en vulkan, ampak žal so nam vremenske razmere tu preprečile. Nekaj časa smo še provala peši gor, pa se ni dalo, tako da so nadaljevala pot naprej, mimo spet tisočih in tisočih slopov, ki so ob cesti. In to je naše naslednje prenočišče, torej gospe, na poti, ki jo pravzaprav nisva planirala sva prenočišče, ampak potem od tega prenočišča naprej je bila pot zametena, tako da so nas preusmerili na eno drugo. Sva šla po drugi strani, spet hodeš mimo kraju, buh, pomagaj, če moraš za novo leto pisati razglednice iz doma pa naslov. Spet neverjetno, no, jezik nam je tu in to je dejstvo, ne, ampak verjetno bi se ga hitro navadili. To je spet ena zanimiva pot, zdaj smo že malce tako po tej strani, se pravi, se že obračamo nazaj dol proti jugu in tisočenih prekrasnih prizorov se nam je odpirali, ampak prav ta del iz tistega severa, kjer smo rekel, videla prekrasne stvari, je bil ta morda malo manj zanimiv, ker je bil izredno, izredno dolg, vleklo se je in precej enolično sam. Nekaj zanimivega smo pa vmes slišali po radiji. Željko Joksimović, lane moje. Spet se vrnem nazaj na Eurovizijo. To je bilo vse okrog te Eurovizije. Tu si ne morate niti predstavljati, koliko oni daje na to. Vrteli so zmagovalke, vrteli so nezmagovalke, vrteli so vse narodnosti, vse je bilo zastopano. In pač jezika ne razumeš, ampak je bilo pa lepo slišati tam severni deželi spet naše ljude. No, pot nas je vodila mimo raznih krajev. Spet bom rekel tako, ljudje si morajo najdeti zabavo, morajo najdeti razvedrilo in se ukvarjajo z raznimi rečmi. Tukaj smo videli celo severne jelene, ki seveda nimajo kaj tam delati, ker niso iz Islandije, očitno si jih je mož pripeljal in jih goji. Ribištva sem tudi povedal, ogromno tega nekaj je do turizma in tu je vse približno, s čimer se preživijo. Tukaj je edina slika. Pravzaprav sem potem videl, da sem pozabil kakšno tako mogo bolj podrobno dati noter, ampak tukaj je zanimivo cirkev, črpalka pa trgovina. In ta trgovina je med to serijo trgovin Vin Budin, Vin Budin, ne vem, ko se točno reče, ki so pravzaprav edine pooblaščene prodajalne alkohola. Tam ne moreš iti v market in kupiti flašo vina ali pa pivo. Se ne da. Je prepoved prodaje alkohola. Seveda predvidevam, da ima tu neke razloge. Ne? Fantje so bili po teh planjavah in planotah, fantje in punce, no? Sami osamljeni in tu lažili so se z alkoholom in zadeva je ratavala nacionalni problem, nacionalni zdravstveni problem, tako da zaradi tega so alkohol prepovedali. Pivo so nekdaj sploh dovolili prepeljati v Islandijo. Zdaj se dobi vse, ampak moraš najti to trgovino. In kot ponavadi v tehle majhnih vasicah, trgovina dela od 8 do 10 do povdne, pa od 3 do 4 popovdne. Tako da tudi tle nisi 100%, da boš lahko prišel do kakšnega alkohola. In je tu, preko jih tudi razumem po eni strani, no na ta način so nekako zaustavili ta trend in danes so čist popolnoma normalno razvita država, teh težav nimajo več. To je bilo eno prestanišče s takimi lepimi jajčkami, to je bil pa en čudak na poti. Zbiral je kosti, lobanje, kamnje in tu je bil kukar en muzej, tukaj vidim celo, da je odprto. Verjetno en tistih, ki si ne uspejo najti punce, pa se ukvarjajo pa s takimi zadevami. No, vidite prizore, ki so, bi rekel, toliko čudni, toliko mistični pokrajina, ki je tako pusta, enolična, nezanimiva, da ni nobena, bi rekel, začudenje, nič me ni, bi rekel, začudilo, potem, ko sem to videl,
da so velik narod pesnikov, pisateljev, da imajo ogromno, ogromno literature, da na to res ogromno dajo velikih knjižnic. Tudi tu sem slišal, da oni niso vajni, tako kot mi, da si vzameš knjigo, se daš v en kot in jo umeri prebereš. Oni javno tu berejo, se dobivajo v knjižnicah na prostorah in berejo na glas knjige, drugimi se poslušajo. To je seveda ostalo iz teh časov, ko so morali preživeti, ko niso bili še toliko moderni, zdaj se bojo tudi vani seveda spremenili, ampak pri njih je tega izjemno, izjemno veliko. No, in to je ena njihova najbolj znana pesnitev od tistega pesnika, ko sem rekel prej, da so mu postavili kip pred ono Crbijo. Ne, saj se hecam, malo vas imam za norca. To pesem je napisal Alex Volasko in naslov je Malo nad oblaki. In čas je za našo naslednjo pauzo, tako da povabam moje, da si pogledaš. Evo, to moram povedati, ker lahko res te gori, ja sem tacet nakladal. Prejšnja moja potopisna predavanja so me spremljali moj prejšnji bend, jaz sem Forbi, tudi njem velika zahvala za vsakič za nazaj, ful lepih stvari smo doživeli skupaj. In s Forbi smo smeli tako navado, da recimo, če je bilo potopisno predavanje od Italije, smo se navadili kakšno italijansko, če je bilo iz Anglije kakšno angliško in tako naprej, ampak kako prstreli se boš navadil kakšno po islandsko. Tako da sem se odločil, da našo pesem Malo nad oblaki dam v prevajalnik in vi, če lahko si jo berte in poslušajte tacet, ko jo bomo mi zašpilili. Thank you.
Ja, vidite, tako si pogledaš, je pa tam dan sa, vidiš, pleše, no, lahko še tu povem, ja, ker smo bili pri malo nad oblaki, prej sem nekaj od Vite povedal, pri njeni skladbici, zdaj bi morda od naše te druge punce, Jomi. Mene je dosegla na Islandiji ena najlepših novic, kar lahko doseže človeka, in sicer rojstvo otroka. Glih takrat, ko so Blagorje rodila svojega drugega sinčka, ima dva, eden je star pol leta, eden eno leto, ne me lahko za besedo, malo več, ok, no, ima tam. In kljub temu, da poučuje majhno otroke, je zelo pridna, ne zamedi ena hvajt, tako da hvala Jomi, te imamo zelo radi, vem, koliko je treba pri temu se žrtvovati. No in med tank nas je dosegla ta lepa novica o rojstvu, kar je najlepša stvar na svetu. Sem se spomnil tudi, da za prvega smo ji pa zašpilili pod oknico v postojnski porodnišnici in lihta pesem je bila. Tako da, dosti povezal tudi z Islandijo, vidiš, evo, tako. No, mi smo šli pol naprej in tu je bilo pa že približno naslednje prenočišče, ki sva ga imela in tukaj v tem prenočišču je tudi izredna zanimiva situacija in to je pa finale Eurovizije. Poglejte to številko. Finale je spremljalo 138 tisoč Islancev, 300 tisoč jih pa je. Mislim, tu se ne da opisati, kaj je nek ponos enega naroda, nacionalni ponos. Veste, kako je prnost, ne? Če zmaga ta, ne zna pet. Če zmaga oni, rdu zgleda. Itak Eurovizijo bi bilo treba ukiniti. To je samo za pedre in lezbike. Kaj tu sploh pošiljamo gor? Je brez veze, ljudje božji. Tisti, ko zmaga, je naš, je predstavnik našega naroda. Ne bo tak, ko če mi se ne znamo poenotati. Tu so nam lahko za velik zgled, tako majhen narod, pa tako držijo skupaj, tako ima radi svojo domovino, svojo uno, da je tu nekaj neverjetnega. No in dejansko so, bi rekel, to je bil nacionalni praznik cel teden, itak, ko so se uvrstili v finale, je bil sploh žurka in vrteli so same pesmi iz Eurovizije in njihove skladbe in dejansko z dušo in srcem podpirajo kogarkoli se uvrsti naprej, tako da je bilo prav lepo, lepo spremljati. Vzdušje je bilo prav fantastično, no, sva spremljala tu po televiziji, potem pa naslednje jutro, naslednji dan, tam že vidite nek se blešči v daljavi, pa ledenik. To je pa največji ledenik, ki prekriva pa kar 8% površine Islandije in je hkrati največji ledenik v celi Evropi. Srečanje s tem ledenikom je bilo naravnost nenormalno, bi rekel, kaj takega, ko človek doživi, kar tu vidiš, tu nam je pustilo res, res velik vtis in globok pečat prizori. Spet sem imel velike probleme, Erika, veš, najdeti naslovno sliko, kjero čem ti poslati, ali bi to, ali bi to, ali bi to, vsaka mi je bila dobra, ena lepša kot druga in tu, kar tle vidite, je dejansko ledeniško jezero, ne, kar ledenik je gor in se topi, se lomi, nažalost, te podnebne spremembe niso tudi njem nič kaj drugačna, kakor pri nas, pri njih se celo tu vidi, kako se tu dogaja na lice mesta, vsak ledenik pod sabo naredi ledeniško jezero in ti kosi leda, ki plavajo potem proti morju počasi, ustvarjajo take prizore, da jemljajo dih. No, to je tu, to je tu, kar sem govoril, led iz ledenika po telereki gre v morje in potem pride v Piran in ga poplavi. Tu se dogaja, pred našimi očmi. Dejansko to je tu, tle vidite na lice mesta, ki se zadeva začne in verjetno je res človek marsikaj tega kriv. Tukaj boste videli en čovniček, kaj je njegova naloga, vam bom povedal malo kasneje. Ogromno imajo turizma, izletu stakmile ogromnimi džipi in terenskimi vozili, vozijo ljudi tudi prav gor, na sam ledenik. Prizori so bili dihjemajoči, lejte to svetlo bo odzad, tema od zgori, ne bo, ne moreš
Moraš reči, kaj boš gledal. No? Vsaka stvar ti vzame pozornost in očitno tudi komu drugmu. Tle so imeli eno poročno fotografiranje, ta dva mlada zaljubljenca sta se nastavljala objektivom in se bi prav rad videl te slike, pravzaprav. Da imaš pa pravo kamero in ta pravo svetlobo in pravo ozadje, verjetno je bilo prekrasno za videti. Vsaka ta, vse veste, kako pravijo, vrh ledena gora je od kakšnih 10% tega, kar vidimo, kar je še potem skrito pol noter v vadi. Če greš tam zdraven s kakšnim plovilom, je lahko tudi nevarno zaradi tega, ker se lahko en kos leda odlomi. Težišče od te ledene gore se spremeni in se preobrne na obok, lahko te zalije, lahko te odplakne, lahko te prevrne, tako da je treba biti izredno previden pri teh stvareh in tukaj počasi nosi dol proti Uadi, proti Muri in gre naprej svojo pot. Evo, tu je ena takih amfibij in tu pa smo si prvrčila, tako da smo šla z amfibijo v tole ledeno vodo, seveda vodeno in zdaj si bomo en košček tega, kako se zbileš v vodo pogledali. Verjetno ste slišali, ko se je spremenil zvok motorja, ne, ko je zapelil, ki je vžgal tistega za povadi. Zelo zanimiva stvar, je, prideš čist blizi temu in tisti čovniček, ki sta bila dva na njemu, ki sem vam prej ga omenil, je pa nekako enih 50-100 metrov za nami, cel cajt lepo se vlazil in spremljal. Bil pa je pravzaprav varnostni čovn. Namreč tukaj v tej vadi, je, bi rekel, ledenica, res ledenica. In če se zgodi, da prideš preblize kakšne tele plošče, da se prelomi, in če bi se zgodilo, da bi se čovn prevrnil, imaš točno 5 minut časa, da se rešeš. V 5 minutah namreč rataš trt, v 10 pa mrtv. In so zmeri za njimi tudi varnostni uni, če bi slučajno prišlo do tega, da bi bilo treba ali rešiti. Tako je to malo stisne pri srci, kadar ti to povejo. No, tu so bili pa prizori, ko se jih z besedami ne da opisati, da vidiš tjulna v naravi, bom rekel, me spet navdaja z enim nadušenjem in z eno hvaležnostjo, da sem imel v življenji možnost tu doživeti. Ker tu ni živalski vrt, tu ni, da ga greš pogledati tam, tu je v naravi, tu je tam v živu. In niso tudi vsak dan na površju, ni zmeri prilika, da pridejo ven, nobenega zagotovila nimaš, da jih boš doživel tako odblizi, da jih boš tako videl. Dejansko so se nam tudi nastavljali, ne pa se niso dosti pestili motiti, seveda tismi konci so vajni obiskovalcev, jih je pa prekrasno videti. Prekrasne žvalce in evo, ena od takih večjih gora zad za nami, sam slike niso glih ok, to je pa kos leda, ko so nam ga tam dali v roke, tu dejansko tam odbije in kos tizga, kar plava po mori. Živ led, nič drugega. Sam, kadar je dolgo cajta na sunci, začne spreminjati barvo, pa pride pod vplive raznega okolja, ali pa če je recimo vulkanskega izvora od spodi, pride črn, umazan, pa se pa hvara preko brči, se obrne, pa pride ven tiste plave, zelenkaste, turkizne barve. Prekrasno je to videti. Ta moš odzad je bil naš vodič na temi čovni, sicer Francuz, in nas je pozdravil z dober dan, ko sva prišla gor, ker je videl, odki prihajamo. In pa me je pa na vše so tako potiho vprašal, ej stari, koliko je zdaj temperatura v Sloveniji? Se neko, ja, 25. No, kaj, Simona, bež nazaj domov. Ga je moža fajn zjeblo, no, se vidi, da sredozemskega izvora. No, še na slabni projektori so tako krasne barve, da bi človek kar občudoval in občudoval. Evo, vidite, ta del je pred kratkim odlomljen, ta zadeva je pa že odprej. No, to je pa pol naprej, recimo zelo blizu tega, kadar se ta reka in iz tega ledeniškega jezera izlije v morje, odlaga na obali tele kose, prečudovite kose leda. In tu so, bi rekel, spet ena stvar,
Če nisi tam, se jo ne da opisati. To so prekrasni, prekrasni prizori. Diamond Beat jo reče, ker je pač podobno diamantom in tla so popolnoma črna, vse je vulkanskega izvora in je tak krasen kontrast. Se pravi, črn pesek, pa tile beli, bele skulpture iz leda, različnih velikosti, te so bile malo bolj velike, ene so bile, tam jih nosi voda naprej v Murje, ene od teh pa seveda tok tudi prinese na obalo in jo na obali tudi odloži. Po celmu onmu jih je moč najti in za izziv za kakšnega med vami, ko imate kakšne boljše aparate za slikati, recimo je tu definitivno kraj, ki ga absolutno priporočam in se ga splača obiskati, ker je toliko stvari, ki se jih da videti prekrasnih. No, najna pot se je nadaljevala seveda naprej. Tu je še zmeri ta ledenik. Predstavljate si, če predstavlja tu 8% površine Islandije, da tu ni majhna stvar in se kar nekaj cajta voziš in na vsakmi konci, vsak toliko pokuka kakšen jezik tega ledenika naprej v dolino. Seveda pod ledenikom imamo tudi jezera, reke, voda, ki izvira izpod teh ledenikov, je kar količinsko zelo, zelo močna. Tu so zelo mrzle reke, obstajajo pa tudi take, ki so tople in se da kopati v njih. Za nama dvema, par tedno naprej, so šle dve punci iz Knežaka in mislim, da si mi ratelo je to tako toplo jezer, tako toplo reko se kopati. Nama dvema zaradi cajta to ni uspelo, ampak to je spet en kontrast Islandije. V eni vadi lahko v 5 minutah zmrzneš, v drugi vadi se pa kopaš. To je neverjetno, kaj vse nudi. Poglejte tu čudoviti prizori in čudoviti kraji. Absolutno vam res priporočam, če boste kdaj življenje v priložnosti, da si greste tu v živo pogledati. No, tu se že bližamo potem enemu zelo zanimivemu kraju, Black Beach, mu rečejo, ena vzpetina, ki je nad tem za svetilnikami in stakmi le spod moli in to je na drugo strano obrnjeno in tale prečudovita plaža, dolga je 15 km, popolnoma črna, vulkanskega izvora. Spet stvar, ki te pesti brez sape. No, tu so malo naprej razne ovčke, žvali, kmetije ogromno, lahko si predstavljate, da pač je to ena njihovih osnovnejših dejavnosti in da je vse prepredeno z njimi in spet čudoviti prizori. Tle se pa že vidi, se neki kadivo zadijo in tudi bil pa eden lepših slapov Skogafoss. Spet z enim navadnim telefonom in aparatom in v takmi mhli ga je težko ujeti. So pa prizori, lahko si boste kaj pogledali tudi na interneti, kaj ga ujamejo, kaj je gor nad njim severni sij ali pa kadar se pokaže kakšno sunčko, ga je prekrasno videti. Tle okoli in okoli je pa pot, tako da lahko prideš do njega prav do vrha in se ga da pogledati, evo, tako z vrha, ko pada dol. Prekrasne ona. In tu se potem nadaljuje sem dol in spet se izteče v Murje na eni od takih črnih plaž. Tu je kraj Vik, tu je že skrajni jug, pravzaprav en zelo lep kraj je bil, majhen, zanimiv. Blizu tega kraja je pa spet ena stvar, ki jo žal nisva šla pogledati, čeprav me je imelo, kriv je predvsem naš eden bolj znanih slovenskih youtuberjev, Bit Sever, ki je tukaj bil, tam naprej v daljavi so na plaži, na tisti črni plaži razbitine ameriškega letala, ki je pač moralo zasilno pristati, se je pred temu precej raztoklo, ampak zdaj je postala tu priljubljena izletniška točka. Žal niso imela cajta za se sprehoditi do tam. Opozorila so razno razna in evo, rabi ste tam 3 do 4 ure v obe smeri in nažalost toliko časa ni bilo, ker v končni fazi spet ena razbitina, zelo zanimiva, ampak se bi človek šel sam, kadar nemaš kaj, tu sem v krovne interneti, se pravi, tu ni, tako pa zgleda, ne? Evo, tukaj je Murje in tista razbitinca naprej. Tu je bila pa naprej naše prenočišče, v bistvu pred zadnje ali zadnje, tu je bivša osnovna šula,
skusal predelali v hostel. Moram povedati, da na Islandiji je ogromno tega, da se ne zida, da nimajo novograden, da zelo, zelo težko dobiš kakšno dovoljenje za postaviti neke nove objekte, ampak se pa ogromno starih stavb, zapuščenih stavb obnovi, dobivajo nove vsebine in tako naprej. In tam, kamor so imele učiteljice zgore slabo, kamor so stanovale, dejansko učiteljska stanovanja so bila, tukaj gor sva mi dva spala. Od zadi so bili res spet lepi prizori. Najbolj zanimivo pri temu pa je, da je v najemu ta prostor imela ena Italijanka doma z Trsta. In ko smo se spoznali dejansko večini, kako ste, kaj ste, smo se precej menili, ampak najboljša stvar od vsega skup, kater imajo Italijani kaj, je pa pol, oh, pardon, sem šel prehitro naprej, tudi le, lavaca, ej, po sedmih dnevih kafja, si predstavljaš, tam pije one žlabudre, tako velike, ne kafja ti niti podobno, to je čisto ni ameriški sistem, ampak še ona rekla, da mora zmeri kregat te majstre, ki pridejo na stavt mašino, kako ne, še malo pojačajo tam dozo, zato ker sploh niso vajeni teh form, ne. No, in tle sva končno po toliko dnevah spila eno pametno kafe. In tudi, reko, kosilce je bilo zelo zanimivo, ali je bila večera, kdo se spolne, se pravi pizza, klasika, italijanska, to je jela Irena, jaz sem pa tole lamp soup, kako bi temi rekel, kakšen ajmoht se z ovčke ali nekaj tašnega, no, bil je zelo okusen, ni je smrdo, meni je bil pa ful fin. Naslednji dan, tu že sami videste, da gre za krater, vulkanski krater ugaslega vulkana, prehodila sva ga okoli in okoli, ampak tudi tu ni zagotovilo, da se ta ne zbedi en dan in se ta voda spremeni v paro in začne bruhati, ker je tu aktivnost pod površjem zemlje še zmeri toliko močna in toliko aktivna, da je kadarkoli možno. No in tle je bila ena redkih stvari, da je bilo treba plačati vstopnino. Ogromno tega je brez vstopnine in se da videti brezplačno. Tle, ben strz, tri cmrde ima 80 let in se nekma, kako bo tako izastupil. Brezhibno je znal angliško in dal nam je post terminal, se pravi tudi vanite v sovdu. Tako da smo se lahko na hitro zmenila. Islandci, moram povedati, da imajo, vsaj po mojih podatkah, brezplačno elektriko, brezplačen plin, brezplačno ogrevanje, brezplačno vodo. Plačujejo samo bencin, ker ga morajo kupiti in uvažati, vse drugo je zastonj za vse prebivalce. Nimajo svoje vojske, če mlad fant želi vstopiti in služiti kot vojak, morajo tu na Norveško, ker so z njimi nekako povezani, se pravi, hodijo tja služiti Norveško vojsko, svoje nimajo niti enega McDonald'sa, življenje pri njih je precej rekel, po ceni zanje. In tudi ta neka zavest je izredno na visokem nivoju. Tudi zaradi tega je tu možno, da imajo vse te znamenitosti in vse te stvari večinoma brezplačne. Tako da vam priporočam, da greste čim prej, ker vse veste, tu stvari se lahko hitro zasukajo. Sva nekako na sredini tega tako imenovanega zlatega kroga, tu je en del na jugu Islandije, tam spet se vračam na oni prvi zemljevid, tu je najbolj turistično oblegan, se pravi, ti enostavno preletiš s avionom v Reykjavik, greš narediti tisti osnovni mičken krog, par gejzirjev, par vulkanov, par unga in greš nazaj domov. Nikakor vam tega ne priporočam, zaradi tega, ker je toliko pestra in toliko zanimiva cela dežela, da se ne splača. To je lihti tako, kot da prišel v Slovenijo, pa šel samo v Portorož. Vse, mrz du naredi samo v Portorož, Postojnsko jamo, pa bled, ampak dejte iti še kam držav, prite še v pivko. In enako je prvo pri njih. Dolge neskončne ceste, spet in ta nacionalni park, ki smo ga tudi že malo bolj na koncu potovanja. Spet, če si znaste narisati tisto prelomnico, ko sem vam prej govoril, smo naprej čez toliko mil in kilometrov na drugi strani, ampak še vedno ena in ista prelomnica. Tle je malo širša,
Jaz se je že malo bolj razmaknila, uredili so jo v nacionalni park, nekje po sredini vdira voda, je prišla voda in teče čez to prelomnico, na drugi strani spet so uredili sprehajalne poti, nikamor ne smeš zajdeti tako, da bi stopila človeška noga, vse bi rekel brižno, mirkajo in hranijo, da bi ohranili čim bolj naravo, no in tukaj pa je že spet en prizor njihovega nacionalnega ponosa, tukaj, kjer je njihova islandska zastava, je tako en lesen podest. Tukaj so imeli Islandci svoj prvi parlament, zgradbo parlamenta, ampak bolj zanimivo kot to, da je bil islandski, je to, da je tu prvi parlament na svetu. To je prva parlamentarna demokracija na svetu. In tu, verjamte, se jim še kako pozna in v njihovom obnašanju in v njihovi duši in vse. Lete, ustanovljen je bil leta 1930, se pravi, dobrih 100 let, koliko se je Otok sploh poselil. In moram upozoriti na eno stvar, se pravi, zgodila se je med svetovno krizo, ki nas je zajela, kaj pa vem, 2008, 2009, kadar je prišla ta finančna kriza. Je prišla tudi k njim, seveda. Prvnih so se dogajale iste zgodbe s to tranzicijo, s bankami, z nacionalizacijami in vse. Ampak Islandci so udarili po mizi in tako rekoč čez noč zaprli določene politike, zaprli določene bankirje, nahnali tuj kapital, ki jih je precej zasužnil ven, vzpostavili za 5 let prepovedali delovanje političnih strank, ne da so prepovedali stranke, ampak parlament je bil narejen kukor na neki bazi narodne enotnosti, se pravi stranke niso smele delegirati svojih politikov noter, dokler niso države rešili, popucali, sanirali. Danes ima Islandija samo še 2 nacionalni banki, na tak način, kot je bil včasih tleprna sta SDK in tu je vse. Recimo, tuje države so jim grozile, so rekli, da jim bojo zapleli vse premoženje od Islandcev, ampak se niso dali, niso popustili. In danes se jim tu zelo, zelo pozna. So samostojni, so enotni, so zelo bogati in preko ta zadeva jim je zelo lepo uspela. Vse tu ni model, da ga ti lahko preseliš kamarkoli, so tudi, bi rekel, izoliran otok, ampak se pa pokazala ta njihova enotnost in ponos, ko ga nosijo v sebi. No, najna pot se nadaljevala potem pri teh spet eni največjih znamenitosti, ki jih imajo, to so gejzirji, to je spet nekaj, kar ne znam niti opisati in povedati, kakšna čudovita stvar je tu. To je ena taka lušca, ko vidi ste tle, rekel, vse skup nič posebnega, ampak malo tli, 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 tli in pa se ven zbedi. In tako zgleda, to je izbruh na začetki, to je izbruh na sredini in nema ga više. Se pravi, morda 2 sekunde tu traja. Zelo težko je ujeti s fotoaparatom, ki bi bil temu namenjen, verjetno bi dosti boljše, kakor s telefonom, ampak to imamo in to je konc. Evo, spet ena lušca vode, vse skup nič. Tle sem šel mičkano više, tako da sam dobiste malo občutka, tle so ljudje okoliko gledajo in to je bil eden od erupcij izbruha tega legejzirja. Na drugi strani, tle naprej bi še en manjši, tle bi pa en zelo velik, tisti je pa je izredno visok, bruhne ne vem koliko metrov v zrak, ampak samo približno enkrat na leto se to zgodi. Se pravi, je bolj miruje kot ne, ta je pa stalen. Vse so nam tudi razlagali, kako točno pride do tega. Spodi voda se nekaj kuha, pride spet stik s lavo in ko se nabere, tle se malo hladi, pore nazaj dol se spet toliko se greje, da pride do tega izbruha ven. Verjetno so knjige in filmi in ko bi znali se tu točno in natančnejše razložiti od mene, ampak za predstavo, da veste, zakaj se gre, to je tisti večji, ki miruje in ki se ga zelo redko da videti. Spet je vse prepredeno s temi lukencami in to je bilo zelo zanimivo, morda za tiste, ki niste vešči angleščine, se pravi, nikoli ne stoji na robovih ali pa čist zdraven teh le izvirov, voda ima med 80 in 90 stopinjami in bo peklo, bi rekli naši sosedje. Ne probati temperature z rokami, ki bo peklo. Ta prva bolnica je 62 km proč. No, tako da, če do zdaj nisi obugal, pri temi podatki boš definitivno obugal. Ja, je lepo videti, samo držite se proč. To je bil zdraven, čist zdraven en hotelček s prekrasno muzejsko trgovino in tle je bilo tisto, Ado, ti se už spomnil,
sem poslal tudi prijatelj, kaj te strele prodajajo. Frišen islandski zrak, prazna konzerva z neč. Ej, pa svaka ti čas, da to uspeš prodati. Tu bi se mogli spod, tudi prkos prodajati, sigurno bi šlo v promet. Se pravi, dejstvo je, da narodi lahko prodaš prav popolno ostja. Drabljene gate, po moje. Ne? No, spet Italija, preklemen sončni žarek, ta nas je spremljal povsod. Konjički, seveda, nečih nisem omenil celo pot, ampak moram sprejeti, da so bili povsod, vedno in kjerkoli. Žal pravijo, da nisi doživel Islandije, če nisi jahal na njihovih konjah. Nažalost, nas je cajt preganjal, da si nisva tega prvoščila, ampak vsak toliko smo pa li kakšnega pozdravili ob cesti. Zelo, zelo, bi rekel, prijetne, zanimive živalce so bile in lepo jih je bilo gledati, ker jih je res polno, polno tam gor. Tudi takšni konjički so bili zelo zanimivi, posem recimo ta nam je bil zelo impozanten, poglejte, koliko je guma velika, ali pa če pa pogledamo z druge strani, se pravi, streha od našega avta je prišla lih do tablice. Ta ima tudi svojo posebno spletno stran in ponujajo izlete na ledenik z njim. No, to je pa spet naslednja atrakcija. Največji slap v Evropi, ne po višini, ampak po količini vode. Se pravi, toliko kubikov vode pade v eni sami sekundi v 44 metrov globoko globel. In kako se tu sliši, si lahko sam predstavljate, morda na tej sliki se to najlepše vidi, kljak se zvalila snoteren. V kuli, kamarkoli prideš, iz katerekoli smeri, si mokar, definitivno mokar. Ne gre, je toliko vlake in toliko kapljic in toliko vode v zraki, da te zmoči, že samo, da prideš tukaj zdraven. Je pa ena zgodbica, ba je, da je en mož tlele notri skril zlatu, tako da, če ima kdo pogum, nagre lahko najde tukaj. Evo, tu je pa čist zdraven, ko lahko prideš prav dobesedno nad tem slapom, prav zdraven vode in je stvar prav res straho spoštovanja, res čuteš tak, bi rekel, čuden občutek je v srci, no, bohvar, da ti spodrži. Mislim, imamo tudi tle en filmček, da si pogledati, ja, to bo to. Neverjetno. Neverjetna stvar, res ta slab. Evo, ne, to je bilo naše zadnje prenočišče, se pravi, Prtaljanki smo spali en večer prej. To je bil en kraj s temi čist dejansko naravnimi toplicami, bolj naravno kot tu na gre. Tukaj le prideš noter, se preoblečeš in potem se gre ven, tle mičkno kamna postavljenega in malo unga, nobene plaže, nobene načke in finga. Baja so tu najstarejše toplice, naravne toplice na Islandiji in je enaka fora, kot sem vam že prej razlagal. Evo, tukaj je ta mini gejzirček, tle bruhne voda ven, ima 100 stopinj, se podsedi dol in tam je vani zajamejo tle zad, teče pa reka, navadna mrzla reka. Te dve vode samo nekako združijo, spojijo in imaš toplice noter. Moram reči, da so bile izredno vroče, evo, to je ta reka, ki teče mimo, tle pa vrel izvir. Tam si noter enih 15 minut in si podoben on mi presjetik, sem prej rekel, kadar se kolje doma. Rdeč, perječ, zapalen in pa jo lahko obkrožeš tam pri tistih njihovih nič ali pa ena stopinja zunanje temperature, obkrožeš bazen, ima te še zmerno bo zjeblo, zato priješ prav skuhan. Res nekaj neverjetnega, prav časih prav preveč peče. No. Za kakšne, ko ste bili zmrzli mrde, idealno. Tudi tega je ogromno zdrave, se pravi raznih razklenjakov, raznih teh zadev, ki gojijo sadje, zelenjava in vsega tega. Normalno. Zabije rolj v tla in mu teče vrela voda ven iz zemlje. Kdo ne bi to izkoristil? Se pravi, Islandci so to izkoristili in imajo ogromno lastne preskrbe s hrano, čeprav so tam nekaj daleč na severu in bi izgledalo čist drugače. Evo, to je tam tle izvira, potem tu so te toplice, ko vam govorim, še zmeri se sukamo
v bližini njih. Tu pa mislim, da filmček. Ja, evo, vizir. To je to. Mali gejzirček, evo. To je točno to, kar ste zdaj videli. Na tak način je tega na milijone in tavžente in vse okoli je prepredeno z njimi. Ja, zadnja hiša, zadnje prenočišče in potem samo še povratek nazaj proti Reykjaviku. To je prečudovit muzej, nismo šli noter. Pak sem cajtva imela še do odhoda aviona in smo se malo sprehodila. Vsi naravni, bi rekel, znamenitosti Islandije so zbrani v tem muzeju, tako da, če bi kdo tel sam prileti do Reykjavika, si pogledati ta muzej, je že nekaj videl, ampak vse, kar noter predstavljajo, sva videla tudi v živu. Tisti dan sva šla tudi v notranjost te stolnice, te cerkve, ki smo jo prej na začetku videli, in to je pa sam še povratek nazaj na letališče. Čist blizu tam so njihove najbolj znane in največje toplice, Blue Lagoon, nisva se šla kopati v Blue Lagoon, zaradi tega, ker je vstopnina, ne vem, 85 evrov in se nam je zdelo čist, bi rekel, predrago. Z obemi vstopninami komod plačaš kazen policaji na cesti. No, to je samo za zanimivost. Tale naš mičken avto je na celi poti nam porabil 4,6 litra benzina, kar je tudi super ugodno in smo bila zelo, zelo zadovoljna z njim. In to je potem samo še odhod domov. Z Wizz Airom smo leteli tukaj iz Benetk. Evo, tukaj se dvignemo na ta Keflavik, ko je letališče. In to je tlek se kadi, tu se te toplice, ta Blue Lagoon, tam se jih je še dalo ujet iz neba. In tale je bil pa zadnji stik, najin stik se z Islandijo. Skopna začne se morje in spet dolg, dolg, dolg polet do Benetk. In spet en spomin na Slovenijo in Slovence. Možakar, ki je bil kapitan letala, nas je v brezhibni angleščini pozdravil, ampak ime je bilo pa slovensko. Tako da nas je Slovenc pelje domov in spet sem bil malo ponosen na to, ne? Da smo imeli svojega človeka na takem mestu. Nažalost, ne več v Adriji, ki smo jo zgodili, ampak tudi na tak način se pozna sledi naših ljudi okoli po svetu. Jaz sem s tem nekako pripeljal to predavanje do konca. Zdaj mi bomo še eno zašpilili, pol pa res prosim, da ne vojdeste, ampak se dobimo zgori na eni pijački, če kdorkoli ima kakšno vprašanje, če koga zanima, vam ostajam na razpolago. Še enkrat se vam iskreno zahvaljujem za vašo pozornost. Rad bi, da odneseste nekaj od tega, vsaj ta islandski ponos in trmo in tu, dajmo se zavedeti, kaj imamo, ko imamo to majhno našo Slovenijo, pa nas je 2 milijona, njih je samo 300 tisoč, pa večkrat tega ne znamo oceniti, tako da odpravite se pa tudi po sveti, da boste videli, koliko smo mi fajn. Najlepša hvala in lahko noč. Še povedati, zakaj smo zbrali to pesem. A še misliš name je pesem, evo, tam smo jo posneli pri oratonskemu mojstru Zvonetu, ki sedi v prvi, bravo Zvone, z Ljubljane si se prepelil svaka čast v njegovom studiju
In cel čas sem imel občutek, ko sem delal te slike od Islandije, da me nekako Islandija sprašava, a še kaj misliš nam? Jaz seveda mislim. In mislim predvsem na to, kdaj bom spet šel na Islandijo, ker je bilo prečudovito. In tudi mi, če se spomnite, tisti, ki ste dobili moj mail vabilo, sem napisal, da bodo trobente in gosli in cimbale pele. Tu so besede od Preširna v povodnemu možu. Ko smo imeli vaje, smo tam v tisti škatelci v Diomi najdli en zvok, ko je ful podoben cimbalem in smo rekli, no pa demo za akustično verzijo, ta komad je precej rockerski, precej težak, ampak mi smo ga naredili malo akustično in te cimbale so prav malo smešne. Dej udari malo, da ljudje slišijo. No, tako to zveni. Srednje veške cimbale, tako da za lahko noč še ta pesemca. Shame, shame, shame.